Nikdar ne boš znala, nikdar ne boš znala, če boš pa znala, ne boš mogla razmeti. Se vrablje na toj streji, celi mili denke šijejo, kak se vrane na ton drode sveklo poglejujejo, kak ena stara sraka po tej dvoriščaj grda ukradne. Lepo pozdravljeni, spoštovani obiskovalci, spoštovani gostje. Prav poseben večer se nam nocoj obeta v naši knjižnici. Saj gostimo domačega avtorja, ki ga srečujemo dnevno na cesti, parku, domačem okolju, le redko kdaj na odru. Verjamem, da bomo uživali v programu performansa Ne bodi kot drugi z Ditko in želim si, da bi tudi ti, Feri, in tvoji gostje uživali v naši družbi. Še pred začetkom programa je moja naloga, da vas malo popeljem skozi razstavo, ki je z današnjim večerom tudi uradno odpiramo, čeprav so si jo prejšnji teden že lahko ogledali udeleženci Očesa besede, srečanje mladinskih pisateljev, ki je v soboti letos potekalo že 20-tič. Idejni vodja srečanja je skupaj s Francijem Justom Feri Lainšček. Roman Ločil bom peno od valov je v letošnjem šolskem letu izbran za maturitetno nalogo pri slovenščini. Kar nekaj gimnazijskih skupin iz osrednje Slovenije si želi srečanja z avtorjem. Dijaki bodo obiskali prizorišča iz romana, krati pa se jim bomo lahko predstavili tudi mi, saj bodo tudi tu potekali pogovori z avtorjem. In zato je nadvse dobrodošla razstava od književniku Feriju Lainščku. V knjižnici Velenje so avtorja gostili spomladi, tudi skupaj z Ditko. Pripravili so obsežno razstavo. Kolegica iz velenjske knjižnice, Stanka Ledinek, je idejo predstavitve domiselno prenesla na panoje, ki jih je oblikoval Peter Groznik Peč, in nastal je zanimiv niz informacij o življenju in delu našega rojaka. Knjižnica Velenje nam je panoje prijazno posodila, gradivo pa je na ogled postavila knjižničarka Vesna Radovanovič, skupinom pa jo bo predstavila kolegica Ljubljana Vreš. Razstava je v tem osrednjem delu, danes smo jo zaradi prireditve malo prestavili, in če si je ne boste utegnili v celoti pogledati nocoj, vas nagovarjam, da si jo pridete pogledat vse do konca oktobra. Veliko pogledov privabi vitrina, v kateri so razstavljeni avtorjevi osebni predmeti, ki jih vsekakor moramo razložiti. Prvi eksponat so faksimile znamenite rdeče knjige Carla Gustava Junga. To delo je ena najbolj slavljenih skrivnosti znotraj psihoanalize 20. stoletja, saj dolga desetletja ležalo zaprto v sefu švicarske banke. Jung je razvil tehniko aktivne imaginacije, s katero je med leti 1915 in 1930 pri sebi spremljal tok nezavednega in se vanj poglabljal, ga analiziral, zapisoval črne knjige in tudi upodabljal v obliki mandal. Na koncu je zapiske prepisal veliko, v usnje vezano rdečo knjigo, ki pa je za življenja ni želel objaviti, niti se ni povsem razvidno izrekel, kako naj ravnajo dediči. Rdeča knjiga je tako išla šele leta 2009, slovenski prevod, ki je natisnjen brez faksimil Jungovih risb in rokopisov, pa je šel letos prav pred kratkim. Pisatelj Feri Lainšček Jungovo metodo aktivne imaginacije prakticira že vrsto let. Povsem konceptualno,
pa jo je pri literarnem ustvarjanju prvič uporabil pri snovanju romana Skarabej in Vestalka, ki je bil natisnjen leta 1997. Razstavljen je tudi avtorjev pripomoček za vizualizacijo astralnega, ki mu sicer pravimo magična krogla in ga nekateri uporabljajo za vedeževanje. Kot tretji eksponat iz avtorjeve osebne zbirke pa smo dodali egiptovski tarot, ki pisatelja prav tako povezuje z Jungovo izkušnjo in njegovimi spoznanji o moči simbolov in razvoju simboličnega mišljenja. Tako kot Jung namreč pravi, da le tisti, ki zmore spregovoriti s pomočjo prapodob, lahko zares govori s tisočerimi glasovi. Saj le umetnik, ki je zmožen v svojem delu neko osebno usodo spreminjati v usodo človeštva, lahko zares ustvari tako delo, ki izrazi duha neke dobe in preseže enostranskost sedanjosti. Simboli so torej osnovno vodilo ustvarjanja pisatelja Ferija Lainščka, ki ga danes gostimo, a rada bi vam postregla še statističnimi podatki, ki jih knjižničari lahko pridobimo iz sistema COBISS. Prepričana sem namreč, da vas bodo presenetili, verjetno nekateri tudi tebe, Feri. Zbrala sta jih Terezija Antolin in Bojan Režonja, navedla pa jih bom samo nekaj. Vsekakor ne moremo mimo številnih nagrad, ki jih je Feri Lainšček prejel za ustvarjalno delo in jih je kolegica Stanka Ledinek vestno izpisala na panoju. Kajuhova nagrada, 2 Kresnika, nagrada sklada Vladimir Slejko, nagrada Prešernovega sklada, Večernica, nagrada Desetnica, 2 nagradi za scenarije, nominacija za Eurobook Prize in 3 prve nagrade za najboljše besedilo na festivalu Narečne popevke. Kako ustvarjalen je naš gost Feri Lainšček, kako ga beremo, pa govorijo naslednji podatki, zbrani za vse knjižnice v sistemu COBISS. 430 jih je in seveda tudi iz naše knjižnice. Takole. Število vseh naslovov gradiva, knjižnega in neknjižnega gradiva, je v vseh jezikih 535. Od tega je naslovov knjig 211. Vštete so torej tudi radijske igre, ki jih je 42, pa e-knjige, kar 20 jih je, v glasbenih pesmi na zvočnicah je 37, filmskih posnetkov 9, avtor besedil ob slikovnem gradivu 14, potem pa sledijo še DVD-ji in notno gradivo. V slovenskem jeziku je v Sloveniji 491 naslovov, v angleškem 17, v nemščini 9, morda še v madžarščini 8. Poleg slovenščine in prej naštetih angleščine, nemščine in madžarščine so Ferijeva dela prevedena še v hrvaščino, makedonščino, srbščino, francoščino, španščino, italijanščino, poljščino, češčino, slovaščino, turščino in romščino. Od leta 2003, torej z letom, ko se beleži statistika izposoj po knjižnicah, so Ferijeva dela do leta 2014 zabeležila vrtoglavo številko izposoj. 245 062. Največje število letnih izposoj je bilo leta 2008, kar 24 420. Za našo knjižnico smo pregledali podatke od leta 2010 do leta 2014 in ugotovili, da je največ izposoj dosegel roman, ki je bil izbran za maturitetno branje, Ločil bom peno od valov, 293, sledijo Nedotakljivi, 257 izposoj, Muriša 199 in Mislice 175. Orkester za poljube, ki je izšel 2014. leta, pa 84 izposoj. In ko smo še pri delih, fascinanten je podatek, da je Feri do zdaj izdal že 23 romanov in da je njegova pesniška zbirka Ne bodi kot drugi bila ponatisnjena kar 6-krat in je dosegla vrtoglavo število prodaj 12 000. In poleg tega je bila 4354-krat izposojena v knjižnicah. Ob tej priliki bi se ti rada, Feri, še enkrat zahvalila za vse podarjene izvode tvojih del.
Vam, spoštovano občinstvo, lahko povem, da je tega res veliko. Hvala tudi za grafike Mire Ostojić, ki jih požlahtijo tvoji verzi in krasijo naše prostore, danes pa so tudi za kuliso nastopa. Že iz prejšnjih podatkov je razvidno, da Feri Lanšček sodeluje z glasbeniki. Veliko njegovih uglasbenih verzov dnevno slišimo na radijskih valovih, verjetno pa malo kdo od vas ve, da je zdaj že zimzeleno popevko Mary Ann, ki jo poje Otto Pestner, zapisal prav naš gost. Njegova besedila pojejo še Marija Osenak, Zvone Kumar, Mija Žnidarič, Manca Ismajlova, Eva Hren, Severa Đurin, Lara Janković, Romana Krajnčan, Monika Mlinar, Alenka Hercog, Manca Špik, Polona Furlan, seveda Ditka, ki je danes z nami, pa tudi domači pevci, Mišo Kontrec, Jože Kovač-Uri, Regina, Mojra, Dorina, Klaudija Vrečič, Samo Budna, Dani Dandosa in tudi številne slovenske glasbene skupine, domače poznamo vsi, Halgato Band, Langa, Blue Planet. Lanščkovo poezijo v obliki izvirnih zborovskih skladb in priredb izvajajo številni pevski zbori po Sloveniji. Danes torej gostimo vsestranskega umetnika goričkih korenin in soboškega sprehajalca in zdaj je čas, da spregovori njegova umetniška beseda. Bilo je pred davnimi časi, ko so bile poti med reko Rabo in Muro poleti še prašne, jeseni blatne, po zimi pa komaj prehodne. Gospodje so po njih potovali s konji, kmetje s kravjimi vpregami, siromaki pa peš. Vsi pa so na teh poteh srečevali goslarja Gustija in plesalko Zaliko, saj nista imela doma, zato sta bila ves čas na poti. Potovala sta od križišča do križišča, od vasi do vasi, od mesta do mesta in prinašala med ljudi veselje. Ustavljala sta se na trgih in sploh vsepovsod, kjer so jima želeli prisluhniti. Kdaj pa kdaj sta se ustavila tudi sredi samotne ravnice, kjer so se z njima poveselile le živali. Saj vsak, ki je kdaj slišal in videl njuno umetnost, jo je želel znova slišati in videti. Ljudje so imeli radi Gustijevo muziko, a še bolj jih je zasvajal Zalik in lahkonogi ples. Ko se mu je namreč vsa predala, je bila res videti, kot da ne bi bila od tega sveta. Njene bose noge so poskakovale, kakor mladi zajčki v rosni travi. Njeno vitko telo se je zibalo, kakor vrbijo v pomladnem vetru. Njen obraz je sijal, kakor jutranje sonce nad ravnico. Bila je lepa in mlada in njen srčni smeh je bil nalezljiv. Ko so ga ljudje že oddaleč slišali, so na njivah odložili motike in še tisti najbolj lačni so v gostilnah pozabili na žlice. Zdelo se jim je, kot da se je v njeni bližini za hip ustavil čas. V srce pa je smuknilo nekaj lepega in ga segrelo. Naneslo je potem neko pomlad, da je šel mladi Kraljevič iz Blatograda k reki Rabi lovit po strvi. Njegova razkošna kočija se je ustavila sredi trga, kjer je stalo že vse polno ljudi. Stali so v krogu in zrli v godca in plesalko, ki sta jih zabavala svojo redko veščino. Kraljevsko spremstvo je premamila radovednost in Kraljevič, ki je slišal Zalik in zvonki smeh, je po dolgem času stopil med ljudi. Kakor začaran je zrl njeno vitko telo in iskre iz njenih črnih oči so mu čisto razvnele srce. Ne da bi se tega sploh zavedal,
se je premikal vse bližje in bližje, vse dokler se ni dotaknil njenih vihrajočih oblačil in jo ujel za dlan. Še nikoli nisem videl ničesar lepšega, kot je tvoj ples, je dejal Zaliki, ko je Gusti odložil svoje gosli. Še nikoli nisem slišal ničesar bolj veselega, kot je tvoj smeh, je objel Zaliko, ki je presenečena zastala. Zato ti zdaj tu pred vsemi ponujam svojo kraljevsko roko in ti obljubljam, da ne bom nikoli snedel besede. Še z ničemer nisem bila tako počaščena in ganjena, mu je odvrnila Zalika in mu poljubila kraljevsko roko. A tvojega snubljenja žal ne morem sprejeti, saj je moje srce že vdano Gustiju. Le zaradi najine ljubezni je v njem toliko sreče in veselja, da to lahko poklanjava tudi drugim. Prelepa si in vse tvoje preveč dragoceno, da bi lahko pripadalo enemu potepuškemu goslarju, se je mrščil Kraljevič. Le jaz ti lahko v deželi nudim dom, ki bo vreden tvojega imena. Pri meni boš imela vse, kar boš želela, in vsi moji služabniki ti bodo dan in noč na razpolago. Ničesar drugega si ne želim, kot le ta ravninski veter v laseh in Gustijevo roko, ki me varno vodi po še tako zaraščenih poteh, mu je dopovedovala Zalika. Kadarkoli si boš to zaželel, rada prideva na dvor in se poveseliva s tabo. A zdaj me prosim pusti z njim, ki ga imam najraje, ga je skušala prepričati. A le Kraljevičeva beseda je bila seveda tista, ki jo je bilo treba v deželi spoštovati. Zaliko so pospremili do pozlačene kočije, Gusti pa je sam ostal na prašni poti. Potoval je od križišča do križišča, od vasi do vasi, od mesta do mesta, tako kot je potoval vsa ta leta. Le da je bila njegova pesem zdaj žalostna. Prepeval je o svoji brezmejni bolečini tako, da so prišle poslušalcem solze v oči in pri srcu jih je stiskalo, a pomagati mu seveda ni mogel nihče. In tako so tekla leta. Zaliko so namazilili z dišečimi olji, jo odeli svilena oblačila in jo okronali za kraljico. 7 strežnic je dan in noč streglo in 7 strežnikov je bilo ves čas na voljo. Kraljevič je dal iz daljnih krajev pripeljati najboljšo jedačo in pijačo. Najboljši glasbeniki so izjutraj igrali budnice in najboljši plesalci so jo skušali zabavati ob večerih. A Zalika je ob tem le pripirala oči in se ves čas bivanja na dvoru ni niti enkrat niti nasmehnila. Kraljevič, ki jo je imel iz vsega srca rad, je bil zaradi tega žalosten. Žalost se je naselila v Blatograd, da je ni bilo take, saj se je niso spominjali niti 100 let stari starci, pa tudi njihovi dedje jim niso o njej pravili. Potem pa sta šla neko nedeljo kralj in kraljica na trg na Kravji semenj. Čisto po naključju je tja pot pripeljala tudi goslarja Gustija, ki je svojo žalostjo obhodil že vso deželo. Ko je Zalika že oddaleč zaslišala njegove gosli, je takoj prepoznala njih glas. Stopila je iz svojih zlatih šolencev in zaplesala sredi trga, kot da bi jo bil ponesel nek vrtinec vetra. Njen srčni smeh se je razlegal naokoli, da so trgovci kar pozabili na kupčije in so razmetavali denar. Kralja, ki je vse to videl in slišal, je stisnilo pri srcu in na misel mu je prišlo nekaj, česar ni mogel kar tako opustiti.
Prišepnil je stražarjem, naj naredijo tako, da potujoči godec pod večer ne bo mogel iz mesta. Nato sta se s kraljico vrnila na dvor. Po noči pa se je kralj skrivoma otihotapil do Gustija, ki je spal v hlevu za furmansko gostilnico. Prosil ga je, ali lahko samo za en dan zamenjata svoji upravi. Želel se je preobleči v potujočega goslarja, saj je edino tako upal, da bo privabil na Zalikin obraz nazaj na smeh, ki si ga je tako zelo želel. Gusti je kljub vsej svoji silni žalosti ostal dobrega srca in nesrečni kraljevič se mu je zasmilil, zato je privolil ponudbo. Slekel je svoja ponošena in razcapana oblačila in si nadel kraljevsko opravo. Kralj pa se je oblekel v njegove cape in si povesil gosli čez ramo. Gustija, ki mu je kraljevska oprava na vse pristajala, so stražarji pospremili na dvor, kjer je po dolgih letih preživel noč z Zaliko. Ko pa je zjutraj pred grajska vrata prišel potujoči godec, v njem niso prepoznali kralja, zato so ga nagnali. Gusti je tako postal kralj in na kraljičin obraz se je vrnil nazaj na smeh, ki se mu ni mogel nihče upreti. Kralj, ja, kralj pa je potoval od križišča do križišča, od vasi do vasi, od mesta do mesta in pripovedoval svojo čudno zgodbo, ki pa jej nikoli nihče ni verjel. En lep dober večer vam želim. Vesel sem, da se vas je zbrali toliko. Verjemite, da sem vsakega posebej vesel, ker se večinoma poznamo. Še bolj sem vesel tistih, ki se morajo malo bolj potruditi, ne vem, iz Zagorja, ali vidim iz Maribora, ali pa iz Lendave, pa mogoče še kje, sem koga spregledal. Za začetek smo izbrali pravljico iz zbirke Mislice, ki sem jo posvetil očetu in mami, ki sta že pokojna zdaj, ampak vseeno tudi nekako mislim, da sta prisotna z mano skozi vse življenje, tudi še zdaj. Posvetil sem jima to zato, ker preprosto sodim med tiste pisatelje, ki niso postali pisatelji zato, ker so veliko brali, ampak zato, ker so imeli starše, ki so jim v zgodnjem, tistem najzgodnejšem otroštvu veliko pripovedovali. Jaz sem dejansko rojen v tisti revščini, ki jo vidite tam na panojih. Res nismo imeli ne elektrike, nismo imeli telefona, televizije, radija, knjig, nič nismo imeli. Ampak mama in oče, ki sta bila pač že starejša, ker sem se njima nekako ponesrečil, mi lahko bila dedek in babica, sta bila sjajna pripovedovalca. Zaradi njiju vem, da so na tem svetu za vse nas najbolj bistvene zgodbe. Zdaj ta zgodba oziroma ta pravljica seveda tudi povzema vse to, kar zaznamuje moje ustvarjanje. Na eni strani je seveda ta pogled v prvotnost, to zajemanje iz izročila, ki potuje skozi ta svet 100 let ali pa 1000 let ali pa še več in seveda nosi arhetipska sporočila. Jaz tem arhetipskim sporočilom prisluškujem in so aktualna zmeraj znova, zato ker so večna. Tudi ta arhetip o tej deklici, ki bi lahko rekli, da si je izbrala pesem na mesto zlatnika,
ta arhetip je še kako pomemben za današnji čas. Verjemite, tudi danes so še deklice, ki si izberejo pesem na mesto zlatnika in na teh deklicah stoji svet, ne na onih, ki so si izbrali zlatnike. In to izročilo potuje skozi ta svet, tako kot potuje veliko tega, ker jaz dejansko tudi s pomočjo tega priklapljanja na kolektivno nezavedno nekako lahko dojamem. Zdaj, po drugi strani ta pravljica nosi seveda tudi nek milje, ki ga prepoznavate, ker Panonskos, Panonije je moj genius loci, kakorkoli jaz pišem o čemerkoli, to je spet nekaj, čemu se ne da odtrgati. Na vse zadnje nosi tudi eno, bi rekel, slogovno ali pa zgradbeno posebnost oziroma bistvo. Jaz namreč mislim, da se presežek v umetnosti rojeva na presečišču ali pa v sinergiji epskega in lirskega. Tu sem pač zelo netipičen in zelo neliteraren oziroma literarnim teoretikom verjetno ne ljub, ampak jaz sem globoko prepričan, da to deluje na tak način in ta zgodbica ravno to pokaže. Mogoče nismo dodali enega uvodnega akorda, ki se mi zdi tudi bistven, čeprav ste tudi skozi to pripovedovanje verjetno vse skozi zgradbo, sintakso, skozi melodijo čutili, da je res, da je prekmurščina pravzaprav zame pramati mojega jezika. Da, zdaj, pisatelji smo vse tisti, ki nam gre za res, smo na nek način duhovni arheologi. Po serpentinah jezika, po usedlinah jezika se da daleč nazaj, da se še dlje mogoče, kot lahko pridejo arheologi, ki razkopavajo kosti. In jaz, ko seveda grem po teh usedlinah slovenskega jezika, ki je seveda jezik, v katerem pretežno ustvarjam, na nekem nivoju, na neki ravni zaslišim notranji glas. Pa če, to sem si zdaj ta večer razmislil, ampak mi je zelo simpatično, ne? Če je seveda slovenščina moj materni jezik, potem je prekmurščina neka pramati na neki veliko globlji osnovi, zato jo tako globoko čutim. Pa mogoče k temu uvodnemu akordu s to pravljico dodamo še en pesniški akord, uvodni, seveda v prekmurščini. On je bil stari pa čuden, ona pa skoraj gospa. Bila sta dosta pa nika, rada sta v Kyper bila. On je imel vero na lanci, ona pa maloga psa. Za njima so kričali deca, da sta pod šti šla. Štela sta vrablje na placi, v kavarni sta imela svoj kot. Dojil je rožo v parki, pobru golobju perot. Takša je bila ljubezen, šteri so vsi se smejali, takša je bila ta sreča, mnogi je niso poznali. Te pa je ona zaspala, tako je zaspala zaskos. On pa je v črnom igvanti še zadnjič odišel na most. Vse je bilo malo čudno, ko se to leko zgodi, vodi je nišče ne videl, lučko, ki tam še gori. Samo je pesmar zapisal to pesen v svoje srce, če tega včasih to je pito, kak je ljubezni imej. Zdaj, to je bil zadnji uvodni akord, ne, uvod se nam malo vleče, ampak zdaj obljubljam, da gremo k poeziji. Seveda, moja poezija je ustvarila sama, ne da bi jaz to hotel, vse se rojeva eno iz drugega, ta slogan ne bodi kot drugi. In jaz bi dodal, moja poezija
je tudi drugačna od druge. Zdaj, cela ta zgodba o nastajanju pesnika v meni je zelo dolga. Ne vem, Boris A. Novak govori o tem, da je bil največji pesnik takrat, ko sploh še ni pisal, ko je še zrl v ta svet z tistimi očmi otroškimi. Jaz se nisem imel nikoli za pesnika na tak način, kot si mogoče vi to zamišljate, nikoli nisem stal na tej gori Parnas, se prerival na njej, nisem si pravzaprav želel na njo, se mi je pa preprosto vse skupaj zgodilo in sem zdaj zelo vesel, da se mi je zgodilo. Ker je danes povezano to, kar boste slišali z glasbo, mogoče lahko pojasnim ta svoj, zdaj že kar, bi rekel, znameniti ženski lirski subjekt. Velikokrat ga namreč pojasnjujem otrokom na šolah, ne? Kako lahko moški piše z ženskim lirskim subjektom, kot da je žensko. In jaz sem nekaj časa seveda to razlagal si s pomočjo Junga na različne načine, potem sem pa nenadoma ugotovil, tako v spominu, kako se je to zares zgodilo. Zgodilo se je pa tako, da sem pred 30 leti, si morate misliti, ne, na enem žuru, na eni zabavi v Mariboru spoznal eno deklico, tanko, suho, drobčkano, mislim, da je bila stara 21 let, ki me je pripričevala, da bo ona postala pevka in da bo postala jazz pevka. In ker jaz to seveda nisem verjel, me enkrat po noči ob 2 potem peljala na ta stari Dravski most pod tiste Velbe, tam, ker je rekla, da je tam edina akustika, ki jo ona zares pozna, in mi je tam pela. Sredi Maribora, sredi noči, in pela je z angelskim glasom, pela je božansko in skozi to sva postala takrat prijatelja. In ona je res postala pevka potem. Je pela večinoma te angleške, ameriške jazz standarde, je postala prva dama slovenskega jazza, tako rekoč, ker je verjetno še danes. Seveda govorim o Miji Žnidarič, ampak ona ni pela v slovenščini. Sva pa prijateljevala, mislim, da je takrat posnela Malo teraso, pa ne vem, če še en komad v slovenščini, drugo pa ni, in potem je ona se odločila, da bo pela v slovenščini in rekla, da, ker je pa seveda veliko brala, ker je imela rada poezijo, no, da ne bom predolg, skratka rekla je Feri, in ti boš napisal besedila za to, kar bom jaz pela. In jaz seveda nisem si tega upal narediti. Imela en tak lep imič, spomnili se boste starejši, lep glas, to je razigrano veselo. Jaz sem se bal, da bom to pokvaril. In sem se na vse načine ji upiral, me je izseljevala, je po televiziji javno rekla, da bom jaz napisal, je rekla, zdaj boš pa res napisal, kar sem rekla po televiziji, sem rekel, ne bom, ko ne upam, mislim, razne izseljevanja je imela tako na zalogi, ampak potem je pa enkrat rekla, poslušaj, če ne napišeš, ne bom nikoli v življenju več pela v slovenščini. In to je bil tisti usodni stavek, s katerim me je prisilila, da sem potem napisal prva besedila za njo, z velikim strahom, ne vem, če si to lahko predstavljate, ker je res to nekaj, ko ti daš svoje besede k drugemu. No, ko je to začelo teči, ko je ona potem začutila ta besedila, ko se je to vrtelo, se jaz nenadoma ugotovil, da to deluje. Seveda sem pa moral pisati za njo z ženskim lirskim subjektom, ne? In tako se je rodil ta ženski lirski subjekt. Mija Žnidarič je kriva za njega, neskončno sem jih hvaležen za to, ker zdaj moja poezija ima še eno dodatno razsežnost, ki je sicer ne bi imela. No, ampak zakaj vse to govorim? Seveda je veliko pevcev, pevk, pelo moje skladbe, marsikdo tudi zelo vredo in zelo lepo, ampak z Mijinim žarom, z Mijino predanostjo. Mija je jazzu, svoji glasbi žrtvovala vse svoje življenje. Ona je tista, ki je vzela pesem na mesto zlatnika. Veliko je slovenskih pevcev, popularnih, nekaj je tudi bogatih. Mija je pa
srečna, zadovoljna, revna in najboljša. Ne? Tako, in ker je Bog potem seveda to nagradi, jaz seveda nisem nikoli nikomor, nobenemu pevcu zaračunal niti centa, mogoče kdaj kako kavo ali pa kak špil nočni so se mi udeležili, ker Bog to res nagradi. Potem sem čez 30 let srečal spet eno drobčkano suho deklico z enakim ognjem v očeh, ki si nič drugega ne želi kot peti. In to je moja današnja gostja Ditka, ki jo zdaj skupaj z njenim očetom vabim na oder in ima predajam mikrofon. Ljubim svilo tvoje kože, ko po njej moj prst drsi. Čutim tiste drobne mravlje, ki si iščejo poti. Ljubim toplo sled jezika, ki mi nežno šepeta. Čutim plimo nore želje, ki prevzela je oba. Ljubim drugi prek pogleda, ko potem zapreš oči. Čutim roko, ki je legla, kako misel obleži. Ljubim zadnji rob dotika, ko potem že skoraj spim. Čutim zopet, da sem tvoja in da s tabo res živim. Ljubim svilo tvoje kože, ko po njej moj prst drsi. Čutim tiste drobne mravlje, ki si iščejo poti. Ljubim drugi prek pogleda, ko potem zapreš oči. Čutim roko, ki je legla, kakor misel obleži. Ljubim zadnji rob dotika, ko potem že skoraj spim. Čutim zopet, da sem tvoja in da s tabo res živim. Ljubim toplo sled jezika, ki mi nežno šepeta. Čutim plimo nore želje, ki prevzela je oba. Ljubim zadnji rob dotika, ko potem že skoraj spim. Čutim zopet, da sem tvoja in da s tabo res živim. Ljubim zadnji rob dotika, ko potem že skoraj spim. Čutim zopet, da sem tvoja in da s tabo res živim. Najlepša hvala. Hvala lepa. No, en lep dober večer še z moje strani mojega očeta Gorazda. Jaz sem zelo vesela, da sem lahko danes z vami in seveda, da lahko pojem Ferjeve pesmi, ker so zares čudovite. Tole prvo ljubim je uglasbil moj oče Gorazd, tole naslednjo pa jaz sama.
in jo boste lahko slišali naslednje leto na moji novi zgoščenki. Vabilo. Lahko prideš v sanje, ljubezen ne spi. Lahko pride zbiraj, ko noč se spusti. Lahko prideš v misli, se pesem poznaš. Lahko pride zbiraj, vse ključe imaš. Moj svet te tu čaka, spomin te želi. Nemir te privabi, dotik spremeni. Da sreča je skrita v globinah srca. Da greh je zaklenjen, zavrati vsega. Lahko prideš v sanje, ljubezen ne spi. Lahko pride zbiraj, ko noč se spusti. Ta sreča je skrita v globinah srca. Da greh je zaklenjen, zavrati vsega. Bojim se le dneva, ko dolgo te ni. Priznati ti nočem, da slutnja boli. Bojim se le včasih, da več te ne bo, da noč bo pretemna in prazno ne bo. Ta sreča je skrita v globinah srca. Ta greh je zaklenjen, zavrati vsega. Najlepša hvala. Nikdar ne boš znala, kako se vrablji na toj streji celimi ljudem šujejo. Kako se vrane na tom drodi svetlo pogledujejo. Kako ena stara sraka po te dvorišče grdo ukradne, te pa pod večer s kisom, s rakopiri pod verod spadne. Nikdar ne boš znala, kako se pijanci, štiri ti na kukli čemijo, domov bojijo. Kakša stara mamica v kmici sama idoč moli Devico Marijo. Kako ti doli na pošti včasih što obstoji, kako da bi ne bilo za naprej več poti. Nikdar ne boš znala, nikdar ne boš znala, zakaj mi včasih paše takša žmetna kmica. Zakaj odpiran okna, da v kevlu leče baba Peltivica. Nikdar ne boš znala, nikdar ne boš znala,
če boš pa znala, ne boš mogla razmeti. Pesem verjetno mnogi poznate. Ne vem pa, če veste, to je pravzaprav ena prvih pesmi, ki sem jih napisal v prekmurščini. Je pa tudi pesem, ki se je na mojem repertoarju nastopa najdalj časa obdržala, ker si jo predvsem po drugih krajih, se pravi tam, ker ne govorimo prekmursko, zelo pogosto zaželijo. Pa še nekaj ne veste, ta pesem je zame zelo pomembna pesem. Namreč zgodilo se je tako, da sem jo enkrat bral na enem takem večeru večjih avtorjev in je pokojni naš pravzaprav največji modernist Tomaž Šalamun nenadoma vstal in vzkliknil: poslušaj, to je najboljša pesem, kar si je ti v življenju napisal. In v njegovem tistem pesniški vznesenosti, saj tisti, ki ga poznate, veste, je bil tak žar notri, da se je meni v hipu v glavo ali obrnilo ali se stavilo. Največji slovenski modernist je v moji narečni pesmi prepoznal veliko pesem. Kaj to pomeni? Prvič, da jo je razumel, da mu jezik ni bil nobena ovira, ne? Drugič, pa kar je bolj bistveno, s tem me je osvobodil vsakega kompleksa. Od takrat, in to Tomaž je tudi zgoraj, tako kot moj oče in mama, danes očitno imam tak večer, se jih spominjam, mi je dal to, da od takrat naprej vem, da je poeziji dovoljeno vse. Ampak to, dovoljeno vse, ne pomeni samo, ne vem, da se nora dela iz samega sebe ali pa iz ljudi okoli sebe, ampak tudi to, da lahko gre kamor hoče. In zaradi tega je potem moja poezija lahko šla v narečje in je lahko šla med glasbenike, lahko so jo peli ciganski bendi, uglasbili so jo cigani, tudi taki, ki sploh niso poznali not, lahko so jo peli jazz glasbeniki, lahko so jo peli oni, ko pojejo samo speve, ne vem, kako se jim reče, tudi resni glasbeniki, lahko so jo peli pevski zbori. Skratka, upam, da me prav razumete. Ta trenutek, ko se zaveš, da je poezija briše vse meje, v vse smeri, takrat se lahko rodiš kot pesnik. No in jaz sem ta večer, ker seveda v glasbi, nekako o glasbitvah moje poezije govorimo, tudi zelo hvaležen vsemu temu, kar se je dogajalo potem z glasbeniki. Zelo sem hvaležen in Dečo Žgurjo, spomnili se ga boste, njegovi popevki, ali pa Mojstru Adamiču, ali pa Tomažu Kozlevčarju, mislim, lahko bi našteval, ali pa Milanu Ostojiću, ki je tu med nami danes, ker sem zaradi njih potem šel k poeziji na ta način, da je tudi ritem, da je tudi melodija, da sem preprosto dojel, da poezija ne rabi jezika za to, da bi bil sredstvo, ampak jezik je material, iz katerega nastaja poezija. In to so mi glasbeniki mi pokazali, mi literati, kaki smo, en taki različni, včasih premalo spoštujemo jezik, ko potem mi glasbenik reče, Milan Ostojić mi je enkrat to rekel: poslušaj, pa sej, ko ti meni daš besedilo, je že melodija skrita v njem. To, kar jaz počnem, je, da iščem to melodijo, da jo skušam ujeti, da jo, ne. To je ena ta ustvarjalna čarovnija in zaradi tega je seveda moja poezija rimana poezija, ritmično urejena poezija, ne samo, da želi nekaj povedati, ampak želi tudi ta jezik uporabiti na ta način, da poje, da poje. In no, evo, z Milanom, ki sem ga zdaj že dvakrat omenil, sva ustvarila knjigico Na dvorišču za otroke, 16 malih pesmic sva uglasbila, delala sva to eno leto, da ne boste mislili, da to mimogrede nastane.
Začelo se je vse iz te želje, da bi otroci še zmeraj vedeli, da petelin ima greben in da obstaja tudi ena lepa žival, ki se reče pegatka in tako naprej. Malo se hecam. No, ampak ko sem se odločil, kdo bo pa še glasbeni gost najin z Ditko ta večer, kdo bo danes presenečenje, kateri pevec, sem si mislil, pa dobro, ne bom glih avtopesnerja povabil, kaj najstarejši, ne, kaj je pel moje, ampak bo povabil najmlajšega. In z nami je nocoj deček, ki je sicer, moram zdaj že kar reči, vrhunski pianist, takole med Benetkami in Moskvo se je ustavil in je odpel cel najin CD in danes je z nami Ivano. Na klavirju ga bo spremljal pa oče Saša Ostojić. Čestitke Joanu, to je bilo pa res čudovito, prikupno. In tako, ko sem zdaj opazovala Joana, sem se tudi jaz spomnila svojih začetkov. Tudi jaz sem bila nekje njegovih let, ko sem začela prepevati. In prav tako kot danes Ivana, je tudi mene že od vseh začetkov spremljal moj oče. Ivano že danes poje Ferije pesmi, jaz sem jih začela malo kasneje. Evo, in ta naslednja pesem, ki vam jo bova predstavila, je pa prav posebna. Ferije je namreč posebej zame napisal to pesem, uglasbila pa sva jo z Gorazdom, mojim očetom. Ne spreminjaj me. Ne spreminjaj me, to sem jaz, taka sem. Po svoji poti grem, poslušam le srce. Sama sem na svetu brez laži. To niso sanje, ni me strah, želja.
ne skrivam se za te borim. Srečna sem, ker čutim tvojo dlan. Prisluhni mi, saj je najin čas, greva nekam stran. Ostani nocoj z mano na poti, srečne zvezde svetijo nad nama zdaj. Verjemi nocoj, za ljubezen dam ti vse, čisto vse. Dam ti dušo in telo. Brez ljubezni besede prazne so. Njihov svet, ki jo ubija spet, me ne zanima. Njihov svet, ki prazen je in slep. Ostani nocoj z mano na poti, srečne zvezde svetijo le nama zdaj. Verjemi nocoj, za ljubezen dam ti vse, čisto vse. Zjutraj sonce bo in ti boš moj, ljubi moj. Zdaj zares beživa, že čez mejo sva, ko ni več vrnitve nikjer. Ni več ljudi, ostani nocoj z mano na poti, srečne zvezde svetijo le nama zdaj. Verjemi nocoj, za ljubezen dam ti vse, čisto vse. Zjutraj sonce bo in ti boš moj, ljubi moj. Hvala lepa. Ko svit se razlije in gre brez odmeva po morski gladini, panonske so duše nemirne v privezu kot čolni v brežini. V tem stišju pred dnevom se zvezde najlepše spustijo v ravnico. Sledi se množijo in včasih na nebu še vidiš stezico. Neskončna je cesta navzgor po ravnici in čaka že nate. Po njej se od nekdaj prihaja na zajtrk med sestre in brate. Ko skupaj molčiva, navznoter mehkejša od preje in svile, nov dan se prebuja kot dete na prsih, ki bodo dojile. Ko šla zvečer sem bosa tam preko mladih trav, še veter me je božal in dež mi je dišal. Globoko sem čutila, kako pomlad dehti, se duša mi zganila je tam med rožami. Piščalko si urezal je vrbil mladi pan, zapiskal je v širjavi od lepega pijan. Bila je taka pesem, da koža se ježi. Res, vzelo mi je sapo in vrela mi je kri. Plesala sva do mraka, se gledala v oči, nato sva zrla v luno, ki je med zvezdami. Posuta vsa s poljubi, ki jih le strast pusti, zaspala sem v travi in še sem z angeli. Kot roža je cvetela in on je dišal, po nečem iz spomina in vetru izdaljav. Tako ga je čutila, kot čutiš redko kdaj. Ga smehom je vabila in vabil ju je maj.
Mahko mu je postlala, kjer ležal nikdar ni. Vso svilo mu je dala in kožo, ki dehti. Strastjo ga napojila in šla mu je v kri, kot smola se stopila, ki vonja ne zgubi. Bilo je v tisti noči, ko luna moč ima. Še spal je, kakor angel, ko tiho je odšla. Le sled mu je pustila in vzela kos srca. Vsa leta jo že išče, nihče je ne pozna. V spominu jo bo nosil vse svoje žive dni. Iskal jo bo v nebesih, a tam je tudi ni. Bila je Afrodita, že drug obraz ima. Kar hoče, to si vzame, se s tabo poigra. Povej mu, veter iz ravnic, kako je pod perutmi ptic. Prinesi mi kdaj pod večeri iz čarne reke rib nemir. Med sence je ujeta luč. Moj ljubi je izgubil ključ. Ne zmore biti zame mlad, v spominu le ima me rad. Ljubezen je zakleti grad. V njem je vse še od takrat, na mizi vse, kot je bilo tedaj za dva napravljeno. Povej mu, veter iz daljav, o vroči žeji mladih trav. Prinesi mu kdaj iz noči jelenov klic in vonj sledi. V belem stišju poka led, ledena roža dela cvet. Sneg se ulega na poti in še sneži in še sneži. Ljubezen je samotna vas, s trstičjem je obrašča čas. Nihče ne bo več shodil pot, nihče ne bo posadil rož. V ravnici so hiše, nad hišami dim. V dimu so zvezde, nad zvezdami mlin. Tam ded moj je sedel na staro kolo, tobak si zasukal le z eno roko. Tam mravlje so v hišo napravile pot, divji so konji preskočili plot. Vino sta pila in dala srce, oče urezal v drevo je ime. Ognji so glasno goreli vso noč, luna imela je čudežno moč. Drugo je ljubil potem do krvi, mama mu dala je v rano soli. Sanje le skrival v otroško sem dlan, nemo kričal sem, da nočem drugam. Zorele so češnje in tekel je čas. Kdo je naslikal mi drugi obraz? Po noči se zbujam in v mislih bežim. Nikogar ne čakam, le tja si želim. V ravnici so hiše, nad hišami dim. V dimu so zvezde, nad zvezdami mlin. V mlinu je mlinar, ki zgodbo pozna. To noč naj požene vse mline sveta. Sovraštvo naj zmelje in tihi prezir. Ljubezen naj trosi in sladki nemir. Tja gor naj me vzame in rad me ima. Ciganska sem duša, tu nisem doma. Bila je voda. Voda, ki navkreber teče. Taka voda. Globoko sklonjen, ta je hodil, kdor jo je hotel iz potoka. Bila je vrba. Vrba, kako roka. Bojda ena sama taka roka in pa njena mrka senca, ki po noči rase in po dnevi pada. Bila je trava. Trava, trava, trava.
taka trava. Kdor je v njej obležal, ga je skozi in skozi prerasla, pa je bila še zmeraj trava, tista trava. Bila je mama, kakor voda, kakor vrba, kakor trava, taka mama. No, tako je vedno lepo poslušati Vesno, ker pol tudi jaz čutim pesmi in dobivam ideje za naprej. In fajn je vedeti to, da je toliko lepih pesmi Ferjevih, da jih bomo lahko z očetom nekako zavedno uglasbljala. Ljubi me, kot sonce sije. V sebi čutim še daljave in mir minulih let. Le ob tebi se prebujam, kakor se odpira cvet. Včasih slišim klic demonov in nebiški smeh kitar. Sabo pa ustavljam ure, ki žene čas vladar. Ljubim me kot sonce sije, me kot dež poljublje spet. Naj angel naj se vrača k reki, še čez 1000 let. Ritem bubnov, ki donijo in nad mestom rock and roll. Ladja, ki v nebo se dviga, zopet išče nov pomol. Vse se znova naj začenja in se tudi spet skonča. Zmeraj naj ljubezen najde pot, ki vodi do srca. Žive so stopinje v prahu in skrivnosti so v sledih. Dolgo že potuje iskra, ki jo nosiva v oči. Ljubim me kot sonce sije, me kot dež poljublje spet. Naj angel naj se vrača k reki, še čez 1000 let. Še čez 1000 let. Najlepša hvala. No, zdaj pa sledi pesem, ki je naj s Ferjem v bistvu združila, ne?
Zato gre zahvala moji mami, ker je to njena najljubša ljubezenska pesem in je tudi bila pobudnica, da jo je oče uglasbil. Fer je potem tudi dovolil, da se moja najnovejša oziroma aktualna zgoščenka poimenuje po tej pesmi. Danes je seveda lahko dobite in ta pesem ni nobena druga kot Ne bodi kot drugi. Prinesi mi rože, ki divje cvetijo, odpelji me v goro, kjer škrati živijo, pokaži mi zvezdo z mojim imenom, zloži mi pesem s pisarnim refrenom. Povabi me včasih v kraje neznane, izjutraj pod okno pripelji cigare. Povej mi o sanjah, če tudi so grešne, zaupanje želje, če tudi so smešne. Na pravico zbiraj, ne bodi kot drugi. Ljubezen ni reka, ki teče po strugi. Na pravico zopet, ne hodi po poti. Sreča ni nekaj, kar pride naproti. Poljubi me nežno, ko drugi hitijo. Povabi me v mesto, ko drugi že spijo. Usoda je živa in mrtvi junaki ne še hrepenijo. Postaje in vlaki. Hvala. Na pravico zbiraj, ne bodi kot drugi. Ljubezen ni reka, ki teče po strugi. Na pravico zopet, ne hodi po poti. Sreča ni nekaj, kar pride naproti. Saj sreča ni nekaj, kar pride naproti. Najlepša hvala. Ko zjutraj bo pesem že legla med sence na robu spomina, v kitari bo nekaj ostalo in zunaj bo čudna tišina. Na mizi bo mrtva resnica, kaj vse so nam vzeli, kaj dali. Krčmar bo zaspal brez računa, le luzerji bodo ostali. Odšel bom iz tvojega mesta, tja proti svetlobi na koncu, nekoč bom umrl za svobodo na trgu, ki dviga se k soncu. Živela bo pesem o fantu, ki duše ni hotel prodati. Po ulicah vaših je hodil, ostal je za zmeraj pred vrati. Ko svet bo drugačen čez leta,
ti roža bo v prsih vzcvetela. Takrat boš spet noro ljubila in zopet lahko boš verjela. Verjela boš lepim besedam. Verjela boš zjutraj tišini. Verjela boš fantu s kitaro, ki tiho bo šel med spomini. Tu bi lahko postavili piko, ampak sodeč po mojem opusu verjetno veste, da imam rajši vejice. Ne? Tako, zato bom povedal nekaj, kar se mi je zdaj porodilo, pa ne toliko v moj zagovor te silne ljubezenske poezije, ampak zato, ker se mi zdi resnično pomembno v tem trenutku in tem času. Parafraziral bom Johna Lennona, dajmo priložnost ljubezni. V zagovor tega stavka lahko povem samo to, da bolj ko pišemo ljubezni, bolj ko razmišljamo ljubezni, vse bolj spoznavam, da je ta svet na večni tehnici med dobrim in zlem. To, čemur se je Lennon opiral, to, kar je Lennon rekel, dajmo priložnost miru, če bi ga prejšnjo stoletje poslušalo, če bi prejšnjo stoletje razumelo, če bi prejšnjo stoletje to dojelo, bi danes svet živel v miru. Lennona so ubili, svet ne živi v miru, ampak ostala nam je pa ljubezen. Ker ljubezen je edina, ki poskrbi, da na tej večni tehnici, ko zlo zmeraj znova navidezno zmaguje in se zmeraj znova vzpostavlja neko ravnotežje, pomaga edino ljubezen. Ne samo ljubezen med dvema, ampak ljubezen kot tisto, kar vsak po svoje razume in jaz vem, da razume in samo še to nam je ostalo. Dajmo priložnost ljubezni, res. Pa glede na to, da sem se danes nehal te brez scenarija trikrat ozrl nebo, se bom še četrtič. Zadnja pesem, ki jo boste slišali, ni moja, ampak bo od Toneta Pavčka. Tone Pavček mi je v življenju neskončno veliko pomagal kot mlademu študentu, izgubljenemu v Ljubljani, kot urednik Cankarjeve založbe, kot starejši kolega. Mi je pomagal približati Miška Krajnca, ker je bil njegov urednik, tudi urednik knjige Strici. Ko so Miška Krajnca najbolj v stran porivali in ko smo se mu Prekmurci najbolj odrekali, tudi javno, pa po medijih, mi je zmeraj rekel, poslušaj, jaz sem ga poznal, jaz sem z njim živel, on je ta socialni čut imel v sebi, nosil ga je v srcu, ker je od tam prišel in nikoli nobena ideologija mu tega ni mogla dati. To je s tem je on zrasel. Pripeljal me je do Krajnca, pripeljal me je do poezije, predvsem je pa bil velik ljubitelj Prekmurja. In jaz ne vem, če se mu je Prekmurje kdaj za življenje oddolžilo. Jaz se mu danes oddolžujem s tem, da bo zadnja pesem, ki je Voditka zapela od najinega Toneta Pavčka. Hvala vam lepa. Življenje
kličem ti dober dan in ti ponujam roko za srečno skupno vandranje v to vekan. Skozi so vse nesvetenje zorenje, na severni in na južni tečaj, dolino sosi na goro sajenja in zmeraj znova k sebi nazaj. Dober dan, tisoč možnosti in dolžnosti, dober dan, posvečena norost. Dober dan, mila ptica, mladost in tvoja pesem, daj svetost. Dober dan, življenje, silno in milo kot na praznik, prihaja tvoj hram in ti še petane v besedilo zaljubljenih, rada te imam. Dober dan. Življenje veliko, visoko, večno, kličem ti dober dan in ti ponujam roko za srečno skupno vandranje v to vekan. Skozi so vse nesvetenje zorenja, na severni in na južni tečaj, dolino sosi na goro sajenja in zmeraj znova k sebi nazaj. Dober dan, tisoč možnosti in dolžnosti, dober dan, posvečena norost. Dober dan, mila ptica, mladost in tvoja pesem, daj svetost. Dober dan, življenje, dober dan, življenje, dober dan. Dober dan, tisoč možnosti in dolžnosti, dober dan, posvečena norost. Dober dan, mila ptica, mladost in tvoja pesem, daj svetost. Dober dan, življenje, dober dan, življenje, dober dan, dober dan. Najlepša hvala.